mračne doline pod Lipansko. Dobro večer in dobrodošli v Moravških novicah. V zadnjem času je problematika sanacije opuščenih peskokopov ter mit v Moravčah dvignila veliko prahu. Občina je v izogib ugibanju posledično naročila analizo odlagalnega polja o vplivu na okolje. V teh dneh pa se že jemljajo vzorci tal. Več o tem župan Martin Rebolj. Občinsko svetu sem predlagal sklep, da za glede dogajanja okrog termita, da naročimo da občina naroči analizo odlagalnega polja, analizo vplivov na okolje, predvsem na površinske in pa seveda podtalne vode. V preteklih tednih je geološki zavod že začel jemati vzorce. Ves čas so bili prisotni tudi člani civilne iniciative, tako da so pravzaprav tudi oni pokazali, kje bi želeli, da se te vzorce jemljajo. Potem je prišlo še do ideje, da bi opravili še eno vrtanje. Zaradi tega smo tudi nekoliko zamudili, pravzaprav je geološki zavod zamudil. V preteklem tednu je to vrtino opravil, seveda opet ob prisotnosti članov civilne iniciative. Sedaj pa moram reči, da glede na vreme čakamo preprosto povedano dež, kajti moramo opraviti analizo površinskih izcednih voda, ki pa jih v tem trenutku ni zaradi že dolgotrajne suše. Tako da so me zaprosili, da jim podaljšamo, smo z aneksom podaljšali čas izvedbe in analize do konca maja. Računam pa, da bo pač v naslednjih tednih, kakšna je vremenska napoved, do tega dežja tudi prišlo in da bodo potem lahko upravili vse potrebno vzorčenja in seveda potem analize v dveh laboratorijih. Kolikor sem seznanjen, je eden v tujini, drugi laboratorij je pa Mariborski zavod. V sklopu izvajanja projekta oskrbe s pitno vodo v občini Moravče, ki je sofinanciran s sredstvi Evropskega kohezijskega sklada, se zaključuje naslednja etapa, v kateri je bila vzpostavljena povezava med vodohranom Hrastnik in novim vodohranom na Kalu za oskrbo naselij Hrastnik, Kal in Tlačnica. V vodohranu Hrastnik so nameščene črpalke za dovajanje pitne vode v novo zgrajeni vodohran Kal. V zadnjem tednu marca je bil vodohran Hrastnik priključen v elektroenergetsko omrežje, uspešno je bil opravljen tehnični zagon črpalk. V tekočem tednu se izvaja dezinfekcija vodovodnega odseka med vodohranoma. Po pridobitvi analize o neoporečnosti odvzetih vodnih vzorcev bodo izpolnjeni bistveni pogoji za izdelavo zaključne tehnične dokumentacije in za izpeljavo postopka za tehnični pregled in pridobitev uporabnega dovoljenja strani pristojne upravne enote v Domžalah. Društvo upokojencev Moravče vabi v petek 21. aprila ob 10. uri v Kulturni dom Moravče svoje člane in vse druge, ki jih zanima tema zdravstvenega predavanja pod naslovom Zdrav slog življenja in dejavniki tveganja. Predavala bo Hajne Andreja, profesorica zdravstvene vzgoje. Občina Moravče je vabil Kulturni dom Moravče na peto abonmajsko predstavo v sezoni 2016-2017 ali posamezen ogled komedije, ki bo v soboto 8. aprila ob 20. uri. Kot Valentin Kokal Visoko bo uprizoril komedijo Butelj za večerjo. Iz vsebine, kdo je butelj, kaj sploh pomeni, da si butelj, kakšna so merila buteljstva in kdo o tem sploh odloča. In išče se žena, nedavčna utaja. Obetajo veliko zabave. Vstopnice po 6 evrov bodo na voljo pol ure pred predstavo v Kulturnem domu. Hvala, da ste bili tudi tokrat z nami. Lep večer in nasvidenje do prihodnič.